Pozdravljeni, čas je za nogomet. Sliko smo v Rogaški Slatini, kjer se bo kmalu začela tekma 25. kroga prve slovenske nogometne lige Telemach. V športnem parku bomo spremljali derbi za obstanek, udarili se bodo nogometaši domače Rogaške in Radomelj. Davidovič, Moses. Napaka Mosesa do žoge, Prenk Palaj do strela, Velič s precej težavami, toda preprečil je zadetek Rogaške. Šošič v kazenski prostor, še ena dobra podaja, priložnost za Radomlje, vratnica se je stresla, na to pa odbijajo Slatinčani. Kakšna priložnost za varovance Oliverja Bogatinova, Ševal na mestu. Nekaj raztrgane igre, Šošič z dobrim spremom, krasno Šošič, ali bo pobegnil Kambiču, odločil se je za Davidoviča, obetava napad Radomelj, Davidovič lahko tudi strelja, Davidovič. Kaj lahko pokaže šesti najboljši strelec prve lige v tej sezoni, Davidovič in Ševal, Vicko, Ševal do strela, brani Mulalič, pa Moses, tudi to je bilo nevarno. Vnovič je torej bilo vroče pred vrati Ajdina Mulaliča, kakšna napaka in tole zdaj Patrik Mijič. Ali lahko pobegne obrambi Radomelj Mijič, Korošec, Alen Korošec in brani za hit. Velič, potem pa Korošec iz odbitka in Rogaška vodi z 1:0. 45. minuta, Slatinčani so prišli do super pomembnega gola. Takoj so ustali privrženci iz sedežev. Črno-beli se veselijo vodstva, Alen Korošec do drugega gola v letošnji sezoni in do tretjega v prvi slovenski nogometni ligi. Velič je njegov prvi poizkus še ubranil. Toda odpadek je Korošec potem pospravil v mrežo. Poglejte tole napako v taboru Radomelj. Gnjatič je zelo slabo izvedel out, Mijič je žogo potegnil naprej in lepo počakal na Korošca. Dobrovoljc ni uspel blokirati strela. Velič je najprej obranil v zdraviliškem mestu, naprej pa dirjajo Slatinčani. Mijič juriša na obrambo Radomelj, Mijič strelja, toda brani Velič. Andrej Pogačar bo igral na desni strani obrambe, lepo je zdaj poiskal Šošiča, Šošič! Ostali brez zadetka na tekmah slovenske lige. Očitno je zdaj Uroš Korun odrinil Oskarja Drobneta. Verjamem, da je sicer 49-letnik vse skupaj znal potencirati. Bo vendarle Korun lahko dokončal tekmo, Bojan Merti ga očitno ne bo izključil. Ne, pa ga bo vendarle Uroš Korun je izključen. Poglejte tole potezo potem Uroša Koruna. Zdaj bi bilo zanimivo videti tisto prvo reakcijo, kaj se je zgodilo. Ampak še pogleduje proti vratom Mulaliča, žogo ima na slabši desnici in nevarnost je za hip minila, že je tu nova nevarna akcija Krolov, kazenski prostor, Kukovec, priložnost za Radomlje! Oskar Drobne, iskrene čestitke za prigarano in zasluženo zmago. Verjetno se zdaj lažje diha in pogled na lestvico bo v naslednjih dneh precej lepši, kot je bil doslej. Sigurno, ampak nismo še nič naredili. Prvenstvo še dolgo. Prepotrebne 3 točke, še za krepitev samozavesti in za dobro vzdušje v ekipi, pred zopet pomembnim gostovanjem. Mislim pa, da smo se danes predvsem več želeli, nismo bili najboljši v igri, nismo bili najbolj pravi, ampak vseeno je naša želja in agresija obrnila to v našo korist. Tudi občinstvo je danes znalo nagraditi vsako vašo borbeno potezo, verjetno ste to tudi vi čutili. Seveda, lepo je, da so se zbrali tako v velikem številu, da nas bodrijo in da oni so naš 12. igralec in lepo, še enkrat hvala lepa za ta obisk in upam, da bo tudi v nedeljo tako. Povsem ob koncu tekme je nekako počilo tudi na relaciji med vami in Korunom. Lahko pojasnite, kaj se je tam zgodilo, kaj je privedlo do tega spora? Pa niti ni počilo, mislim, vsak ima na to svoj pogled. Nič.
tam se je žoga odbila, jaz sem pač Uroš me je porinil, bil sem glih v koraku, nisem se mogel več ujeti, ker sem z levo nogo zapel za boks in sem padel. In kar je sledilo, so pa pravila in kaj ne jaz. Najboljše, da se igralci in trenerji začnemo prerivati med sabo. Kaj. Oliver Bogatinov je dejal, da je bila odločitev občutno prestroga, tako meni tudi Uroš Korun, verjetno se vi z njima ne strinjate torej. Jaz vem, da Uroš ni imel slabih namerov. Prestroga pa, ne vem, igralec na nasprotnikovega trenerja, vprašanje, če lahko naštarta. Eno je, če pride neko nagoravanje med igralci, vseeno pa z nobene strani, moja smo nisem niti nič rekel, nič. Ampak, če bi mene vprašali, ok, v redu, tudi rumen karton ni več narobe, ampak v redu. Očitno so takšna pravila, kaj zdaj. Takoj po tekmi vas je ujela tudi kamera, dejali ste, da to še ni bila odločilna tekma, ampak vseeno, zelo pomembne 3 točke. Morda ste delovali nekoliko preveč resno, kako to? Glejte, ko bi vedeli, koliko enega truda je vloženega v vse to, včasih potem tudi ni dovolj prostora niti za veselje. Že zdaj smo v garderobi se že pogovarjali o naslednjem nasprotniku. Glejte, moramo ostati sfokusirani, smo v dobrem nizu, moramo v tem nizu ustrajati čim dlje in seveda si zopet v sredo želimo pozitivnega rezultata, zato pa tudi resnost, prej sem že povedal, da še nismo nič naredili, da je še prvenstvo dolgo, od junaka do bedaka je pot zelo kratka, tako da če smo trenutno junaki, moramo na tej liniji ostati, ustrajati v teh naših principih in nadaljevati s to agresijo. Ste pa danes zmagali že 4. v letošnjem koledarskem letu. Verjetno je tudi to neka potrditev, da ste opravili dobro delo na pripravah in da ste se tudi odlično okrepili. Pa ja, absolutno. Vsi ti igralci, ki so prišli, so dali dodatno kvaliteto. Če smo še jeseni bili bolj kot ne, bom rekel, bolj kot ne, neki pomočniki na igrišču, smo zdaj postali tekmovalna ekipa, katera lahko na vsakem igrišču išče točke, ampak zato je pa pač potrebno prehodno obdobje, da se določene stvari, določeni igralci morajo enostavno, tu ni romantike, zapustiti klub, priti boljši igralci, ki dvignejo kvaliteto in to je nam, hvala Bogu, v zimskem prestopnem roku uspelo in trenutno smo na dobri poti. Oliver Bogatinov, derbi v pravem pomenu besede, veliko živčnosti tudi z vaše strani. Nam lahko morda poveste, kaj se je vse dogajalo ob robu igrišča, da je bilo tako napeto? Kot pred tekmo povedano, to je tekma, ki odloča, ki veliko ti lahko daje in vzame in normalno je, da v takih trenutkih so emocije tiste, ki so izredno močne. Mi smo želeli imeti toplo srce in hladno glavo, ampak žal nam to ni uspelo skozi tekmo speljati, demonstrirati. Tekma, katero ne bi smeli izgubiti, v kateri smo prejeli naiven gol oziroma gol, ki je odločil, je bil popolnoma naiven z mojega zornega kota, to meni nam igrata 2 rezultata, ni potrebno po hitenju in namesto, da bi mi sprovocirali tekmo, so jo domačini. Mislim pa, da vse te vložki, ki so potem spadali oziroma so se dogajali med tekmo in ta sporna izključitev, mislim, da to je mnogo prestrogo, je pa del folklore. Kdo bo koga? Danes so mogoče sodniki nasedli, tudi mi, drugi polčas zelo malo igre zaradi te folklore. In upam, da smo se kaj iz tega naučili, ker konec koncev zdaj v garderobi je izredno slabo ozračje. 1 točko, zadnji smo trenutno, je pa res, da bomo mogli znati čim prej pogledati naprej, pogledati, da je še 11 tekem pred nami in da je še veliko lahko postrojenega. Iz te tekme pa upam, da smo se vsi kaj naučili. No. To zavlačevanje, to ležanje po tleh, jaz vedno pravim, in mogoče zdaj komaj fanti razumejo, ko nekdo leži, je to
za mene najprej ne fair oziroma zavlačevanje. Je to nešportna igra, ne pa ali iz avta potem vrneš nazaj ali ne, potem se igra naprej. In bolj ko bo tega, bolj ko bo vsem to jasno, manj te folklore bo, ker mislim, da se dogaja samo na slovenskih zelenicah, drugje malo manj. Če tudi je bila torej odločitev Koruna prestroga, pa se verjetno vseeno strinjate, da si 36-letni branilec ne bi smel privoščiti takšne reakcije. Lahko morda vseeno še kaj povete v njegov zagovor? Prestrogo, absolutno je bilo. Je pa res, da popuščajo živci in bi pričakoval, da od kakšnega mlajšega igralca mogoče neadekvatno odgovori zahtevam tekme. Ko se to zgodi starejšim, danes Korunu z to izključitvijo in Ognjenu Gnjatiću z nekim hitrim izvajanjem avta v zadnji minuti prvega polčasa, popolnoma nepotrebne rešitve ali pa izvajanja, ampak to je, mi smo tu, mi smo vsi skupaj in zdaj iz tega poskušamo vsi skupaj tudi nekaj izvleči za to, da v bodoče bi mogoče mi na ta način sprovocirali nasprotnika. Torej je to taktika za prihodnost? To je del igre, taka so pač pravila, sodniki, ko nekdo leži ali pa ko nekdo se teatralno vrže, pač smatra, da je to bil ne vem kakšen odriv ali sunkovitost in nasedajo. Tako da to je del igre, dokler se naseda, je pač uporabljaš. Kot ste dejali, da če nekdo torej simulira, da potem nasprotniku ne vrnete žoge nazaj. So bila to nekako tudi vaša navodila ali so se... Ko ste zdaj ležali, ste se slišali, da igramo naprej, pa mislim, da je bilo iz tistega celo roka. Če je bila v 16, bi mirne duše izvajali to 11 metrov. Alen Korošec, danes ste zabeležili res pomembno zmago, vi ste dosegli odločilen gol. Očitno ste se specializirali za zabijanje proti ekipam, ki domujejo ob Kamniški Bistrici. Ja, hvala Bogu, da sem dal gol, moral bi dati več, imeli smo še šanso, da bi zaključili tekmo. Ampak ja, zmaga je bila na ekipi, ni bila najboljša tekma in nismo več, približali smo se vrhu lestvice, to je važno. Tudi občinstvo je danes znalo nagraditi vsako borbeno potezo, ste to čutili tudi na igrišču? Ja, res je, danes so bili, vedno je občinstvo rado spodbuja in danes so se res izkazali. Uroš Korun, za vami je trda, težka tekma, na koncu ste bili vi nekako v središču pozornosti. Nam lahko pojasnite, kaj se je tam dogajalo, ko ste nekako se znašli v sporu z Drobnetom? Mislim, zdaj prvo komentiramo tekmo, sigurno to ni odločilna tekma daleč od tega. Mi, če bi zmagali oziroma zdaj kljub porazu, tekem je še ogromno, tega se moramo zavedati. Ni šla po naših načrtih, z nekako neke pol priložnosti njihove, oni so takoj zadeli, potem seveda vse skupaj teže, kar se pa tiče situacije. Ob stranski liniji, mislim, da sta dva sodnika bila zraven, zdaj ne vem, je Oskar Drobne hodil kakšno igralsko šolo oziroma vsako je malo bolj zraven, je videl, da pač se je vrgel, bil je dotik, jaz sem se ga dotaknil, ampak niti približno ne porinil. Zdaj pa še dva sodnika zraven to ne vidita, pa glede na to, da imamo 4 sodnike, če to ne morajo videti, pa res ne rečem še. Je vseeno kaj obžalovanja, da ste vseeno malce potisnili trenerja in na nek način pustili soigralce na cedilu za zadnji finiš, sploh ker ste najboljši skakalec v ekipi, na koncu nekako ni bilo več prave možnosti za vrnitev. Mislim, vsekakor sigurno si noben ni želel rdečega kartona, to je definitivno. Zdaj, obžalovanje sigurno bi bilo mogoče lažje tistih, ampak glede na to, da 85 minut nismo bili preveč konkretni, tudi tistih 5 minut verjetno ne bi veliko spremenili. Če je to razlog za poraz, mislim, da ni. Imamo 11 tekem, 11 zelo pomembnih tekem, s katerimi bomo mogli pokazati, če smo pravi ali nismo. Vse je še odprto, tega se moramo zavedati, dvigniti glave in iti naprej. Hvala.